Vodstvi Republike Prlekije in Svobodnega belokranjskega ozemlja sta minulo leto, meseca oktobra, v Semiču, v Beli krajini, podpisali listino pobratenja. Minuli teden so se belokrajinci odzvali po vabilu Prleku in obiskali Ljutomer, kjer so v parku prvega slovenskega tabora podpisali sporazum o sodelovanju. Zgodba o nastanku Republike Prlekije je neločljivo povezana s Künštnimi Prleki in njihovim etnološko-kulturnim društvom. Delovali so že nekaj let pred letom 2008, ko je bilo uradno ustanovljeno društvo. Istega leta, meseca avgusta 2008, pa je bila tudi ustanovljena Republika Prlekija. Leta je imela vse od začetka legitimno izvoljeno vlado, predsednika republike, zastavo in himno. Leta 2012 so natisnili prve potne liste, avtomobilske vinjete, denar in prleške cajtinge. Prav tako pa so odprli ambasade v Kranju in Sremskih Karlovcih v Srbiji. Osnovno poslanstvo Künštnih Prlekov je bilo in je še oživitev starih prleških navad in običajev ter druženje dobromislečih ljudi ob najrazličnejših priložnostih. V sklopu ohranitve in oživitve običajev so Künštni Prleki od oktobra leta 2006 pa do junija 2009 posneli 21 filmov o nekdanjem vsakdanjem življenju v Prlekiji. Zgodbe z naslovi Recept za vino, Nevole z mošton, Žgajara, Vrtečjaki, Kožuhaje, Brotva, Košja, Kaljužaje in druge so bogata etnološka zapuščina. Künštni Prleki so s kolesi, bicikli, po dolge in počes obrajžali deželo med Muro in Dravo ter posneli 8 filmov v 11 občinah pod skupnim naslovom Prleki med Muro in Dravo. Srečanje in podpis sporazuma o sodelovanju s prijatelji iz Bele krajine je bilo na kultnem mestu vseh Prlekov, na prizorišču prvega slovenskega tabora. Pozdrave gostom in zbranim so namenili Stanko Munda, predsednik Republike Prlekije in Künštnih Prlekov, Janko Špindler, podžupan občine Ljutomer ter Marjan Munda, predsednik krajevne skupnosti Železne dveri, kjer je sedež Republike Prlekije. Delegacijo Svobodnega belokranjskega ozemlja je vodil predsednik Toni Gašperič, v njej pa je bil tudi Darko Zevnik, župan občine Metlika, ki je takšno srečevanje ocenil kot novo obliko sodelovanja zlasti na turističnem področju. Ko ljudje delajo nekaj v šali, pa to zraven še nekaj jim prinese, potem je to seveda dober, lahko dober turističen produkt. Bela krajina se počasi turistično zelo razvija in takšne zgodbe, kot smo jih priča danes tukaj, so en kamenček v mozaiku razvoja turizma. Seveda želimo si tega čim več, ugotavljamo pa, da smo si belokrajinci in pa Prleki zelo podobni. To vrstna srečanja so tudi priložnost za navezavo stikov predstavnikov lokalnih skupnosti. Vašim podžupanom smo že malce spregovorili o tem, želimo si takšnega sodelovanja, v končni fazi imamo primere dobrih praks, ki je prav, da jih delimo in se iz tega nekaj tudi naučimo. Da naša Slovenija je prekrasna in imamo toliko lepih krajev, ki jih je vredno obiskati in Prlekija in pa Bela krajina sta vsekakor ena od teh krajev. S podpisom sporazuma se obe vladi zavezujeta še k tesnejšemu sodelovanju, kar je črno na belem zapisano v tem sporazumu. Republika Prlekija in Svobodno belokranjsko ozemlje sklepata sporazum. Vladi Republike Prlekije in Svobodnega belokranjskega ozemlja s tem sporazumom podpirata in usklajujeta vzpostavitev ter razvoj povezav na področju gospodarstva, kmetijstva, znanosti, prometa in komunikacij, kulture, izobraževanja, športa, turizma, varstva okolja, na področju sodelovanja med šolami, otroki in mladino, društev državljanov ter spodbujata povezave z drugimi dobromislečimi prebivalci Slovenije. V Ljutomero 6. Rožnika, oba predsednika. Po nekaj letih je Prlekijo obiskal Toni Gašperič, predsednik Svobodnega belokranjskega ozemlja, ki je povedal. Prav vesel sem, da sem danes v Prlekiji, pa nisem prvič, da ne boste mislili. V Prlekiji sem bil že takrat, veliko krat, ko sem sodeloval na radijsko-televizijski oddaji Veseli tobogan. In kadarkoli sem se vračal z Prlekije, sem se pazil, da ne bi imel preveč dovoljenega alkohola v krvi. Velikokrat, največkrat mi je to uspelo, včasih pa tudi ne, ampak takrat so bili malo drugačni časi. Toni je svoje občutke o bivanju v Prlekiji strnil takole. Ne vem zakaj, ampak v Prlekiji se počutim zelo dobro.
Mislim, da smo se mi, Prleki pa Belokranjci, zelo, zelo podobni. Po čustvovanju, po razmišljanju, po govorici ne, se vas skupaj razumem in če bi jaz belokranjsko govoril, verjetno tudi vi mene ne bi, ampak razumemo se pa drugače lahko. Nemci bi rekli, v nekem filmu sem videl Lassen wir Augensprechen, pustimo govoriti oči, Ex Simperi je pa napisal v Malem princu, da najlepše stvari očem niso vidne in tudi najlepših stvari z besedami ne moreš povedati. Kako Toni Gašperič vidi poslanstvo obeh republik in prijateljevanje prebivalcev v prihodnje, kakšna je perspektiva? Zato me je začudilo, ko si rekel, da imamo perspektivo. Glede mojih let je še kar mogoče kje kakšnih, ne vem koliko let, perspektive. Drugače pa, če ne bova mi dva nadaljevala tega. Bo pa kdo drug, bomo mlade navdušili že zdaj in sem vesel. Kajti narediti projekt, ki ga lahko drugi nadaljujejo, je zame zelo pomembno in zelo lepo. Jaz se bom pa kar poslužil televizije, EPP, prijete v Belokrajino, lepo vam bo in Belokrajinci vas tudi, vas Prleke, pozdravljamo, želeč vam veliko lepih dni, zdravja, vina, česa še, ljubezni. Imejte se dobro in vidimo se naslednjič, mogoče kje na Primorskem, ker imamo v načrtu, da bi združili Prlekijo, Belokrajino in Primorsko, tam imamo Gojmira Gojca, ki je predsednik Republike Škofije. In se bomo vsi trije povezali. Srečanje je bilo požlahnjeno s krajšim kulturnim programom, o katerem so Prleki in Belokranjci predstavili svojo bogato kulturno dediščino. Stanko Munda, predsednik Republike Prlekije in Kišni Prleko, ki so srečanje vzorno organizirali v prijetnem in sproščenem vzdušju, je ocenil obisk Belokranjcev kot pozitiven. Jaz mislim, da je to za nas Prleke zelo dobra došica, ker so prišli, pa ker to pač vrnemo in nazaj, pa ker se malo že mi poveselimo, pa kako besedo tudi rečemo.
Sodelovanje Prlekov in Belokrajncev se je začelo lansko leto s pobratenjem in se bo nadaljevalo v prihodnje tudi s konkretnimi akcijami in dejanji. Stanko Mundar. Smo se dobro živi povezali, pa kamo to tudi držali skupaj naprej. To tudi pika na i, ki smo tudi to pač dosegli, pa kad se povezali eno nitko skupaj žime. Prleki so v goste popeljali še na drugo sveto mesto v Ljutomeru na hipodrom, kjer so jim predstavili bogato zgodovino reje konkasača ter jim pripravili ogled priprave konja za dirko in trening na hipodromski stezi. Srečanje se je zaključilo med vinorodnimi griči Ljutomersko-Ormoških goric o panoramski vožnji mimo železne dveri in Jeruzalema s kosilom na turistični kmetiji Ratek v Brebrovniku ter z obljubljami za čimprejšnjo ponovno snidenje.